Kristjan, jaz laufala, pa sem si verjetno zvila gležnje, ne morem se vstati, OMG, pomagaj. Ne vem, mogoče se še bom. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi! Kaj dogaja? Danes smo pa midva, ki smo začela vlogirati, ki druzi ko pred. Bekiči, zakole, danes nekaj snemamo z Danijom, slovenskim bodalom, a.k.a. slovensko bodalo, a.k.a. Dani. Danila. Danila, neki challenge za njegov kanal in ja, v nekem studiji in to je to. Pač, on je malo bolj počasen, te pa je treba iti McDonald's, pa se tule najejst. Pa malo lepa pa debela. Okrogla, ker moramo ohranjati obliko. Poglejte zdaj to. Krcline se mi cedijo, ko sem ga zgledal. Vsega se že bašem. Je pa dober tek. Sanja je kviz zadrejmala, zdaj te cartko ga čakamo. Tule smo na busti in ga čakamo, da pride. Tako da smo v filmi, zdaj tu na seti. Končo tu z Danijom, takle. Zdaj smo že eno uro tu. Ja, takle zgleda, ne, ko se on maže z... Ja, shit, to bi mogel snimati prej. Ti si imel tisto gor na faci? Je se lakše pol. Daj še enkrat. Ja, vse samo za tebe. Make-up si. Polko bom doba facu bez. Zdaj se je make-up obrisal, zdaj ne more, zdaj se mora iti na makapirati nazaj. Čak, ti vlog snimaš? Ja. Zaključili smo snemanje z Dančekom, jej! Vse se pogledajte na njegov kanalo, slovensko budalo, a.k.a. Dani. Okej! Jaz bom six-packa dobo, dan spiljo, da sem se režal toliko. Lekaj, kak je ulki, je? Ja, sej. Ja, je še bolj ulki. Jajčka. Jaz ti hočem jajco razmišljati. Ne. Mi smo snemali zdaj gori, pač za moj kanal, ne. Zdaj smo prišli sem na ful lepo zadje. A jaz sem rekel Kristjanu, nam še ostalo 6 jajca. Ne, 5. In jaz bom mu povedal ruske besede. Če on ne ugotovi, mu jajco v glavo stavi. Tak da, ruske ulice bom danes. Samo če kazni je jajca na glavo. Ja, izmenjavala sem. Bom že. Ok, moja pa je prvo vprašanje. Bolj da ti izi. Mašina. To je že rusko? Mašina. Auto? Ne vem, bilo. Je! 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 Smuti. Evo jajca v glavo. Pa pol moš povedati. Kolo. Daj mi vidi poropček. Ajde, Sančo, vprašanje za jajčko. Wow, to je zdaj bilo malo nevodno. Mužik, mušina. Mušina, mužik. Ko ni to isto, ko si mi ne vprašal? Ne. Mužik, mušina. Mašina. A pa, mušina. Mušina. Ne mušina, mušina, mužik. Muzika. Lazba. Razmišljaj! Ja, vaj, vaj! Mušnica! Mužik, muši... Ne slišiš isto, jako... Ja, jaz zastupim, ja. Jaz vem, kaj je, ja. Kaj? Det, moški, ali kaj? Ja. Ja. Tebi je bula raho, šo mene pa vsipal, tako gore, da se mi je raztretilo. Ja, če vem, kam naj, če pa vlasa, pa make-up, pa vem, kam vse. Joj, kaj strah me je. Samoljot. Samoljot? Samoljot. Njuuu. Samoljot. To bo zdaj ti tako jajco delo, no njuuu. Tič? Ne. Pa pa de. Tič. Samoljot je letalo. Igruška. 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 Igrača. Bravo. Vesto. Daroga. Droga. Daroga. Daroga. Darilo? Ne, cesta. Takle, Danija sva mi zelo vunta odložila. Je šel domov, Sanja je cela zlepljena, letek od jajčke. Jej, ne rabim želeja. Ne rabim želeja. Ma samo Danijo o jajce go na glavi. Idite se subscribe-at na Danijo kanal, a.k.a. slovensko budalo.
Break content ma, to je to. Mi dva pa šivama zdaj domov našim tamalim, pa jih pocartama pa izljubima, ja tak? Tako je. Še prej se pa vržemo po tuš. Wow, skok na drugi dan, danes smo malo zaspani, ne? Ja, kaj ima tu mal je preunika tvoja žemajca, jel? Zdaj mare, mame neki video posnet, bo je ti je cel kupcu odkupla, jel? Ide pa očekirat na Sanja Rauš kanal, ki ima novi video že naložen gor. Ja, tak? Ja. Ja, ja. Kaj smo pa danes začeli? Ja, papa Omi. Jaz bom šel papa Omi. Te pa mami. Ja. To je kupla cel kup cot. Liamček je pa zdaj živred, jel? Pa bo šel papa, bomo spet šli malo vun na sprehodek, pa tak lepo. Pa boš z avtom se vozil spet. Ja. Pa vredi, drugač pomahaj gledalcem, kljubčka jim daj. Evo, je že boljši, ne povej, da si... Ja, tak moj, evo, se pocartal. Pa še atja, tak. Super, smo že boljši, smo že zdravi. Ki sva pa mi dva? Mi jo sva pa tukaj, ne? Lukas, ne? Jojo? Wow, smo odkrili neka novega, jel? Mislim, da že vidi vlogera v sebi. Že vidi vlogera v sebi. Lej, kolikega te je mami skup naredila. Kolikih te si? Mami. Lepi si, se si lepi, se vedi to. Mami. Malo hlače so malo take bolj bagi, jel? Mami, toto. Mami ti je kupila, ne? Ja. Petka. Maš še rad to, kaj ti mami kupi, jel? Ode. Jo, kaj? Mami, bris. Mami je bris, bris. Nič, ni mami, naredila, ko hlačeš. Nekaj vam moram pokazat, nekaj vam moram pokazat. Sanja je roza, je, lejte, roza. Tukaj je svetloba. Rozika je, spet je rozika. Ja sem jo pobarval na streamu, če followate, če sledite Kiki Gamingi, tam streamamo. Kaj se je pa naša Sančela spravila delat? Lejte jo, je že pa rad bunda buletila zele. Je rekla tudi po deži, če gre, da gre, bo šla laufat, da bo se natrenirala. Dobla kondicija, samo je še pa nisem do te prišel. Jaz bom pa začel lepo doma v hiši, pa bom lepo malo dviguval, malo počepe, malo bom namestil, bo... ker se, meni se ne da dal za dansko. Ne, dokler ne vidim. Meni se ne da dal pa zelo vun. Pa če si glih taki cet zbere, ko je zunaj dješ, pogledajte. Dješ, slabo vrijeme, ni za nikamar. Ko boš te s tem, mislim. Evo jo, korenjakinjo je že odpeketala. Samo malo, kaj nisi rekla, da boš laufala? Koma je začela pa že hudi? Končno, malo ven stanovanja, men se je že dobesedno mešalo. Jaz vam povem, jaz sem koma čakala, da lahko gre malo vun. In čeprav danes je ful deževno, glih kaj je začel dešiti, tako da upajmo, da zdrži, da ne bom cela mokra hodila nazaj domov. Kaj bomo mi danes delali? Evo, jaz sem si že tule muziko pripravila, slušalkice imam v uhah, to je obvezno. Ker bomo šli trenirati, danes vam bo Sančala pokazala, ki jaz treniram. V bistvu treniram, pač zdaj ob totem cajtu bolj ko ne laufam, treniram pa bolj proti aprila, te ko se bolj poletje bliža, ko je bolj toplo, ker zdaj je res premrzlo. Tule zavijamo dol z ceste, tu je ena taka lepa luška napotka, tak obrobju ceste. Tu jaz ponavadi grem, zato ker je malo bolj tak zasebno pa to. Evo, in pol je tu tak fajn plac, vam bom takoj pokazal to, kako je vse mokro, ej. Še dobro, da jaz še imam drugače eno drugo stran za trenirati tam dolje. Bolj blizu doma, samo je zdaj vse razmočeno pa blatno, tako da sem šla pač po tej strani. Pa še eno presenečenje imam za Krisko, da bom vse razložila. Ok, kot ste videli že malo prej, Kristjan misli, da sem šla zdaj trenirati, da sem šla laufat, ker je pač navajen, da laufam. Ampak ne ve pa, da sem ga jaz malo nasračkala, da v bistvu jaz nisem zato danes tu, ampak sem zato, ker ga bomo mi malo naprenkali. Malo, že dolgo cajta ni bilo nekega prenka, pa sem se jaz danes rekla, veš kaj, Sančela, danes je dan D, danes boš ti njega prenknala. In ja, in kaj bomo zdaj mi naredili? On pač misli, da sem našla laufat. V resnici bomo pa mi nastavili eno kamero, jaz bom njega poklicala, bom rekla, Kristjan, jaz laufala, pa sem si verjetno zvila, gledaj, ne morem se vstati, omg, pomagaj, ne vem, mogoče se še bom jokala, če bo šlo mi, ne vem, bomo videli. Gledam, jaz bom zdajle tamle ob tistemle potočku, kot ga vidite, tule v potki, bom nastavila kamero, ker pač mislim, da bo verjetno, po vsej verjetnosti prišel z avtom. Let's go! Po moje enih 10-15 minut mimo, kaj sem šla jaz dol, tako da ne sumljivo, ker tako dolgo ponavadi pač traja, da prijem nazaj. Tako da, evo, zdaj ga bom klicali. Čekajte malo.
Ja? Ja, daj Krisko prije po mene, prosim, tule dolje sem pri potočku. Mislim, da sem si gležen zvila, veš. Kaj pač, hvala, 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 hodiš? Ja, ne morem, tu sem se vsedla dol, ker ne morem se niti vstati, ful me boli. Ja, kje pri potočki? Tu, ko ponavadi laufam. Tam, ko je plavim avt, dol? Ja, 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 tu dolje, ja, tu dolje. Pa daj hitro prije, prosim. A, če ne morem se, šak me boli, a. Ja, pridem, pridem, dobro. Daj hitro, adio, adio. Mici, ja je uspela. Jaz mislim, da je totalno verjel. Sicer sem mislila, da bom malo bolj zaskrbljen, ne, tako da ti, Krisko, bolj bi te moglo biti strah. Ampak, to je to. Ajde, čao, gremo zdaj kamero nastaviti. Hitro, fuck. Oh my god, v drek sem stopila, kaj ste nori. Še to mi je zdaj falilo, vse za content. Gremo, tule, oh fuck, ok. Ok, to pa zdaj sem rekel, da moram vlogirati. Sanja je šla dol ta laufa, ste videli, ne? In zdaj me je klicala, da si je nogo nekaj poškodovala, da nam more laufati. Tako da gremo počekirati, kaj se te dogaja zdaj za Sanjo. Upam, da ni, da nama zdaj še kje po bolnicah laufala, zdaj v pondejlek, ko so prazniki. Oh my god, Sančo, ti si zmisliš. Meni bo rit zmrznula tu. Paš ga, o, pride, pride, pride. Oh my god, strah me je. Shit, okej, okay, napravljati se moram. Napravljati se moram. Fuck. Okej, okay, panika. Okej, okay, gremo, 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 gremo. Zavrta me pisa. Da, no, kaj dejansko to snema. My god. Tega sem se zdaj drek sedla tam. Jaz pa moj, tukaj ki si se prepela, zdaj le po sroj, sem dol. Prosim reči, da si spal. Ne, nisem spal. Na WC sem bil. Sem upala, da tem zbudla. What the fuck, jaz zdaj, mene je zdaj le šlo po glavi. Glih sem vlogiral, sem se narekal, se rekel, lejte, kaj, to je dobri moment, zdaj le neki kontent, ne, Sanja si izvila nogo, neki naravnem, pa mi je šel po glavi, da bo za praznike po bolnica hodila, ampak dobro, evo, prank te, neki prank, je to prank, da se mogo zdaj le iz WC-ja vstati pa sem prid, re, je, okej. Okay. Ja sem mislila, da mogo vidjeti, kak sem se napravila, ko sem to snemala, Oh my god, lajkate to ti video, to je pa bilo kar vre, svetovno je bilo, ni bilo kar vre. Sanja si zna zmisliti stvari, pikulino, ej, lajkaj. Naroči se na naš kanal, obvezno. To je bilo za enkrat to, hvala, da ste gledali naši vlog, vidimo se kar kmalo. 2-3 dni, ja seveda, vidimo se in obvezno počekiraj Kiki Gaming, evo, Kiki Gaming. Tu streamamo, vsaki dan se družimo, se menimo, se zabavamo. Ajde, vidimo se. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.